Jaz se zdaj nahajam na avtobusu, ker smo že zapustili tisto vas zraven Alicanteja. Mi smo eno uro stran od Barcelone, da smo vsi bolj pod vtisom še včerajšnje tekme Slovenske, Slovenija, Francija. Sem bil tam, kjer je bilo dejansko vzdušje malo boljše od prejšnje tekme, ker je bilo manj unih trobelj, pa tudi največ Slovencev je bilo. Pa prvi v mojo zgodovini samostojne Slovenije so je slovenske reprezentance dejansko nekoga zlomila, tudi ko zadeve niso šle po njenem, tukaj sem enega sodnika, ki je piskal na dve tehnične, pa dva namerna faula Nesteroviča, ki je pa mogel vrniti, ne. Ampak so na koncu nekako se en stisnil, sloh s podporo Smodiša pod košem, pa potem Gorana Dragiča, ki je ostavil pač Tonija Parkerja pri Francozih, ki je bil drugače razrešen za najkoristnejšega igralca finala letos v NBA-ju, ne. Pa ga je pa eden spodne Šiške, ki zdaj igra za drugo ekipo Tau Keramike v Španiji ostavil, tako da je bilo kar pošteno za gledati. Pa Nesterović je enemu Francozu spahnu ramo, fajt je bil, no. Se ne vem kako je po TV-ju zgledal, ampak uživo so se garbali, v bistvu praktično celo tekmo. Posta bila pa še dve zadeve, ki so se včer zgodile. Ena je, da grejo Srbi domov, kar je čist izvan konteksta, ker so pač bili še par let nazaj svetovni pa evropski prvaki, zdaj pa so brez ene zmage izpadali že po grupni fazi, ta druga novica je pa to, ki je potem bilo klepo v Španiji, po Cajtlingi in po televiziji zdaj že cel dan, je pa to, da je Hrvaška obstup premagala Španijo in to, da so Hrvati leto zelo okrnjeno zasedbo prišli, ker je ne pari ni hotel igrati zaradi poškodb oziroma so se nekaj izmislili, so bila tako za take outsiderje, pa so pa zdaj so premagali te glavne favorite prvenstva, kar je bil dejansko šok. No. Vse Hrvati, kolikor vem, so mogli zmagati, če ne bi spadli včeraj. Ja, oni so se čist na koncu, zdaj, ker nimajo benga, no. Mislim, letos jim odpovedali, oni, ta glavni so jim odpovedali, pa so prišli noter, ker eni igralci, ki so že drugače rekli, da z reprezentantom ne bi igrali več, pa tako, mislim, čudne so, no, tako celo ta jugoslovansko, če lahko rečem, področje ima letos, take čudne ekipe, razen naši so se v bistvu izstavili z enimi igralci. In še sem bil zelo presenečen, sploh z naše. Zdaj, ker sem mislil, da bo dost teže včer s Francozi, ki imajo res hudo ekipo, pa so jim čist parirali brez, da ni bilo nič, ne. Sploh tle Smodiš pa Dragić, pa da legende, pač to je bilo pa malka to vidiš, probaški. Sam še za konc bi te vprašal, jaz verjamem, da bojo Slovenci kljub dobri igri spadli v četrt finalu, sam zja ali pa ne, a to verjameš? Jaz sem bil dosti pesimist, kar se tega tiče. Sam zdaj pa nesajo dve pike naprej, tako da četrt finale bi skoraj lahko bil že, ne.